Art Iași, kazni in zapor. Dobar dan. Dobar dan. Repanšek na tej strani. Gospod, vede ka mene zanima. Kak je s tem, recimo, jaz imam za slab milijon imam kazni. Ja. Zdaj pa vse živo sem imel, ne, to zoper javni red in mir, pa brez vozniška sem imel. Imate vabilo? Kaj? Imate že vabilo? Ne, nimam, zdaj me zanima, ne, da jaz vem, kako se odločiti, ne, recimo bil sem tudi pijan, pa pobeg z kraja nesreče sem imel, pa vse živo, glavno za slab milijon se mi je nabralo, ne. Zdaj pa meni zanima, ko se meni zdaj bolj splača, ali da jaz kaj prodam, pa tudi kazni vse poravnam, ali da jaz noter k vam pridem? Kaj bo sodišče odločilo? Mislim, to zdaj sodišče meni ni za kaj bi se oni odločili, meni zanija, kaj se bolj splača, ne? Ja, to boste vi vedeti, kaj se vam bolj splača. Koliko pa je, recimo, za slab milijon imam, ne, malo manj kot milijon je. Koliko dni je to pri vas? Ja, ne vemo, z katerega časa je, ker so različno kazni določili. Aha, vse ene stvari so stare, že 7 let. Ja, tisto je nekaj tako propadlo, nekaj. Aha. To bo takrat, ko boste videli, ko bo... Koliko pa je recimo tak na grobo? Koliko je en dan zapora? Ne, to bi vam rekel, ker je... Jaz sem čul nekaj... Jaz sem čul pravi, da je... Ja, prosim. Tam nič, ni dobenega, zdaj tam. Samo... Nekaj, to pa si nekaj po 5 stave, ki je tak ni več. Zdaj so glavne po 10 jurjev, ne? 10 jurjev? En dan, 10 jurjev? Ja. Ja, to pomeni, da bi jaz imam za slabih 100 dni. To je že fajn dopust. Ja, koliko je propadlo, kaj? Ja, no, zdaj, to ne vem, glavno. Ajde, pa če je pol propadlo, recimo... Ja, ne vem, jaz vam ne volim. 50 dni, to je približno malo več kot mesec, pa pol, to je že kar vredi. Težko vam bi rekel, ja. Pa jaz bi pol tak noter pišel, če je se dalo, da bi zdaj čez počitnice, ne? Da bi pol sosed, da mi rekel, sem bil na morju, ali pa kaj tak, ja? Ne, boste videli, kako boste, to imate na so... Idite tam, da so nikaj za prekrške, pa se zdi, vidite. Pa vete, kaj bi še sam vprašal, recimo, bi lahko jaz čez žinot prijem, ne? Bi lahko punco sebe vzel? Jo, sve lahko. Ker mi smo tako dosti odvisni eno od drugega, ne? Bistvo smo mala spolna obsedenca. Ja, lahko. Tako bi njome, pa tudi ona ima pol za stojn hrano, pa spaje pa se. Ne, to ne. Ko pa ti? Pa tu do vrat pride z vami, pol pa pride mu. A ja, tak? Ja. Ah, tako, do vrat, pa jaz nanucam. Dobro. A pol jo te pa vi domo pelali? Ne, pol pa... Ja, ja se sam me glih ne uplem pustiti, je navihana, to je moja deklina. Ja. Ja. Zdaj pa jaz vas prašam, pa še ena kazmi, grozi, zdaj pa ne vem. Nekaj pravijo, da sem papeža žalo. Koliko pa se za to dobi? Ja, to pa, zdaj, za sodišče, vi zmenim se za tem, to vam ne bi mogel povedati. Aha. Tako leto, ne? Leto? Ne, ne, brez vede, da govorim. Ujebem te, leto, pa nič nisem prav naredil. Dobro. Srečno, oglasite se. Velo, ajde, imate skozi odprto.